A ste nas pogrešali? Po dolgih počitnicah smo končno nazaj. V tokratni osvežilki boste izvedeli vse o zamujanju. Vračajo se profesor Zoja, Matevši in Žiga. Dobili pa so tudi novo sošolko. Mila bi šla rada na koncert. Žak tudi. A ima bo uspelo prepričati očeta? Ne boste zvedeli, če ne boste gledali. A veste, kaj je FOMO? Ne, potem morate nujno gledati tudi Quickie. Dobili boste tudi dve dozi retrolavarja. Na terenu pa še v studiu, kjer bosta Bibi in Bobi brala vaše komentarje. Ne zamudite nas to soboto dopoldan na prvem programu televizije Slovenija. Ali pa nas razkosane gledajte na našem YouTube kanalu. Se vidimo kmalu. Pa pa, pa pa, pa pa, pa pa, pa pa.